Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Danes sem za vas pripravila posebno pravljico in sicer gre za Disneyevo klasično pravljico z naslovom Dama in potepuh. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej lepi pravljici. Dama in potepuh. Prekrasna kakor španjelka dama je oboževala svoja lastnika. Ime jima je bilo Ivo Dragi in gospa Dragijeva. Dama je Iva vsako jutro zbudila za službo, prinesla mu je copate in jutranji časopis. Čez dan je delala družbo gospe Dragijevi in vsako popoldne sta šli na dolg sprehod. Ko je bila dama stara 6 mesecev, je dobila prvo ovratnico, na kateri je bil medaljon z njenim imenom in naslovom. Ko jo je Ivo Dragi nadel, je vesela odskakljala iz hiše. Čim prej jo je hotela pokazati svojima prijateljema, škotskemu terierju Medu in ptičarju Sultanu. Oba sta bila očarana, dama pa je kar pokala od ponosa. Na drugem koncu mesta pa je živel mešanček potepuh. Večini ljudi se ni zdel nič posebnega. Ni imel lastnika in ni imel doma. Bil je svoboden in ni nosil ovratnice. Bil pa je zelo prebrisan. Potepuh je bil dobrega srca in je svoje prijatelje večkrat rešil pred konjedercem. Ni hotel, da bi jih odpeljali v pasji zapor. In potepuh se je zelo rad norčeval iz konjederca. Nekega popoldneva ga je dražil toliko časa, da je naposled zašel in se znašel v imenitnem delu mesta. Snobovski grič, je zamomljal. Bil je vesel, da ne stanuje v takšni soseski. Gotovo je dolgočasna. Me prav zanima, kako se zabavajo ti gizdalini z ovratnicami in povodci. Radovedni potepuh pa je zavil na neko dvorišče in zaslišal damo in njena prijatelja. Najbrž sem kaj narobe naredila, je žalostno rekla dama. Zadnje čase se Ivo Dragi in gospa Dragijeva obnašata zelo čudno. Medo in Sultan sta se samo nasmehnila. Vedela sta, v čem je težava. Gospa Dragijeva je pričakovala dojenčka. Dama je bila zmedena. Kaj je to dojenček? Je vprašala. Samo majhen klopčič težav, se je v pogovoru pletel potepuh. Dama je osuplo pogledala. Tega nenavadnega psa ni videla še nikdar prej, saj ni imel niti ovratnice. Potepuh pa je nadaljeval. Se spomniš tistih lepih, sočnih govejih zrezkov? Kar pozabi nanje. Pa mehke, tople postelje ob kaminu? Kmalu jo bo nadomestila vlažna pasja uta. Medo je dami svetoval, naj neznance ne posluša. Nato pa se je obrnil k potepuhu in mu velel, naj gre stran. Prav, sej grem, je odvrnil potepuh. Preden pa je odšel, je posvaril damo. Zapomni si, ko dojenček pride, pes odide. Damo je skrbelo, a se potepuhova napoved k sreči ni uresničila. Ko se je dojenček rodil, ga je gospa Dragijeva pokazala dami in ta ga je v hipu vzljubila. Dama je vsak dan pazila na dojenčka. Ivo Dragi in gospa Dragijeva sta bila nanjo zelo ponosna. Ko sta se odločila, da bosta šla na kratke počitnice, sta vedela, da je dojenček v dobrih rokah. Poleg tega pa bo dami pomagala tudi teta Sara. Toda teta Sara dami ni dovolila obiskati dojenčka in za povrh vsega je s seboj pripeljala še zahrbtni siamski mački. In ko tete Sare ni bilo v sobi, sta mački poskušali pojesti zlato ribico, nato pa sta strgali še zavese. Dama jo je poskušala ustaviti, a je z laježem razjezila teto Saro. Ja, pri mojih nebesih, je kriknila teta Sara, ko je prišla v sobo. Mački sta naredili tako, da je bilo videti, kakor da je dama razmetala sobo, nato pa napadla še njiju. Teta Sara je bila besna. Damo je odvlekla v trgovino za živali po nagobčnik. Psi
Psička je bila zelo žalostna, saj ni naredila nič narobe. In kakor hitro je prodajalec nataknil na gobčnik, jo je odsvrla iz trgovine. In ko je tekla po cesti, se je slišalo škripanje avtomobilskih zavor in na povodec se je zataknilo nekaj pločevink, zaradi česar je povzročala strahoten hrup. Nato so jo začeli preganjati še razjarjeni psi in postalo jo je na smrt strah. Nenadoma pa se je pred njo postavil potepuh. Pregnal je napadalce in jo rešil. Ja, kaj pa počneš v tem delu mesta? Je vprašal. Takrat pa je opazil na gobčnik. Joj, uboga revica, tole reč ti morava sneti. Pridi. Potepuh je damo odpeljal skozi mesto v živalski vrt. Tam sta našla bobra, ki je gledil jez. Bober je zlahka pregrizal jermen pri nagobčniku in tako rešil damo. Dama je bila zelo hvaležna, tako bobru, kakor potepuhu. Potepuh je hotel dami pokazati, kako krasno je lahko življenje psa, ki ni član družine. Odločil se je, da jo bo odpeljal v posebno italijansko restavracijo. Toni, lastnik restavracije, je imel potepuha zelo rad. Kje si se potikal tako dolgo? Je vprašal Toni. Kdo pa je to? Hej, Jože, poglej, potepuh ima novo punco. Dama je zardela. Danes vama priporočamo hišno specialiteto, je Toni zaklical kuharju, ki je bil zaposlen v restavraciji. Prav, Toni, ti si šef, je odvrnil Jože. Potepuh in dama sta si ogledala jedilnik, nato pa je potepuh zalajal. Toni je takoj razumel, kaj je naročil potepuh. In kmalu se je vrnil s krožnikom špagetov in mesnih kroglic. Ko sta se potepuh in dama lotila večerje, sta jima Toni in Jože zapela serenado. Psa sta nehote začela jesti isti špaget, to pa sta ugotovila šele takrat, ko sta se jima gobčka sklenila v poljubu. Nato je potepuh proti dami zakotalil zadnjo mesno kroglico. In damo je njegova radodarnost ganila. Potepuh je bil drugačen, kot je mislila. Tudi njega je dama očarala. In ko sta se drug drugemu zazrla v oči, je bilo jasno, da sta se zaljubila. Bil je lep in mil večer. Dama in potepuh sta se sprehajala po praznih ulicah. Nebo so osvetljevale zvezde in polna luna. Sprehodila sta se do travnatega griča v parku in zaspala. Naslednjega jutra pa je bila dama zaskrbljena. Že davno bi morala biti doma, je vzkliknila. V nasprotju s potepuhom je bila rada del družine. Potepuh je hotel pokazati, kako zabavno je njegovo življenje, zato je začel preganjati kokoši. Nažalost pa se je takrat pripeljal konjederec, ujel je damo in jo zaprl v kletko. V pasjem zavetišču je čuvaj opazil damino ovratnico z naslovom in o tem obvestil teto Saro. In ko je pripeljala damo domov, je bila tako jezna, da jo je priklenila na pasjo uto. Dami se je trgalo srce. Zdaj ne bo nikoli več videla dojenčka. Zvečer pa je dama opazila podgano, ki je lezla v dojenčkovo sobo. Divje je zalajala, da bi posvarila teto Saro. Toda starka je le odprla okno in zavpila: Tišina, nehaj razgrajati! K sreči je bil v bližini potepuh, ki je slišal damine klice. Kaj pa je narobe? Je vprašal. Podgana, v dojenčkovi sobi je podgana! Je kriknila dama. Pogumni potepuh se skozi pasja vratca pognal v hišo. Dama se je uspela rešiti verige in je stekla za njim v dojenčkovo sobo. Potepuh se je vrgal na podgano in jo premagal. Med borbo sta s podgano sicer razmetala vso sobo, a dojenček je bil na varnem. Dama je bila zelo ponosna na potepuha. V sobo je stopila teta Sara, a ni opazila podgane. Videla je samo, da je zibelka prevrnjena. Damo je zaklenila v klet, potepuha pa je zaprla v omaro. Nato je poklicala konjederca, da bi odpeljal potepuha. Ivo Dragi in gospa Dragijeva sta prispela domov ravno v trenutku, ko je konjederec potepuha peljal v kletko. Ja, kaj pa pomeni vse to? Je vprašal Ivo Dragi.
Samo potepuškega psa sem prišel iskat, gospod, je odvrnil konjederec. Dojenčka je napadel. Ivo Dragi in gospa Dragi sta se zaskrbljeno spogledala in pohitela v hišo. Teta Sara, sta klicala. Starka je poskušala pojasniti, kaj se je zgodilo. Ivo Dragi in gospa Dragijeva sta kljub njenemu nasprotovanju spustila damo iz kleti. Psička je divje lajala in hitro stekla v zgornje nadstropje. Nikar je ne pustita blizu, je kriknila teta Sara. Neumnost, je dejal Ivo Dragi. Nekaj bi nam rada povedala. Kaj je, punca? Dama ga je odpeljala v dojenčkovo sobo in mu pokazala mrtvo podgano. In gospodu Dragiju je bilo tako jasno, kaj se je zgodilo. Potepuh je bil junak. Ivo Dragi in dama sta ga pohitela rešiti pred konjedercem. Pripeljala sta Potepuha domov in postal je član družine. Kmalu je dobil svojo ovratnico z medaljonom. To pa ga niti najmanj ni motilo, saj je vedel, da bo za zmeraj ostal z damo. Za božič sta dama in Potepuh dobila 4 mladičke. Živela sta dolgo in srečno življenje skupaj s svojo ljubo družino in čudovitimi prijatelji. No, tale pravljica Dama in Potepuh je bila pa res takšna ljubezenska pravljica o 2 psih. Zelo simpatična, kaj ne? Upam, da bo čim več kužkov živelo tako lepo, prijetno družinsko življenje in da se bodo tudi oni kdaj zaljubili, kaj ne? Ljubezen namreč premaga vse težave. Tako, to je bila pravljica, ki sem jo izbrala danes za vas. Se vidimo prihodnjič, kaj kmalu bom spet z vami. Lepo se imejte in se kmalu spet vidimo v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau!